No in z našo kamero, mikrofonom smo se ustavili v delavnici oziroma pred delavnico rokodelca Bogdana, ki ima ravno v izdelavi tri krale, dva sta že pripravljena, eden pa še čaka dleto. Bogdan, kakšen izziv je za jaslice delati te figure, te tri kralje? To je pač božični čas in po naročilu mojega prijatelja in njegovi želji sem pač začel delati tele tri kralje in upam, da bodo tudi pravočasno končani. Ne? Koliko je te tvoje osebne note v teh figurah? Ja, to bodo sicer povedali drugi. Ne? Trudim se, delam večinoma z motorko, z dleti. Sicer pa les sam pove, kaj je v njemu. Kaj delaš rajš? Oblikuješ les ali recimo led ali kaj drugega? Torej, tudi led mi je izziv, ne? Sicer to delamo s prijatelji občasno in pač normalno v zimskem času. Skozi vse leto pa delam v lesu. Večinoma skulpture in tudi mnogo dobrih, drobnih stvari. Ne? Če se ne motim, so mnoge figure in pa pripomočki, ki jih imajo v srednjeveškem, na srednjeveškem Ptuju, tudi srednjeveške igrače, tvoje delo? Ja, tudi za te rimske igre na Ptuju sem pač delal rimske igrače po nekaterih vzorcih, so jih najdel v stari Emoni in v Petoviji. Tako da izziv mi je vse, zmeraj nekaj novega. No. S katerim lesom najrajši delaš? Ja, slovenski hrast, absolutno. Gotovo so marsikatera vrata, vhod v kakšen dom, v kakšno zidanco tvoje delo? Ja, preljubljena tematika mi je izdelava notranje opreme za zidance, za vinske kleti, predvsem vrata, in interjer pač kar pride tako, da je zgleda tisto vzdušje vinsko pač, ne. Vrniva se k ledu in figuram iz leda. Na Kitajskem ste bili s prijatelji in vaše delo, vaše skulpture so takrat zelo odmevale v medijih in v javnosti. Ja, na Kitajskem smo bili pač v Harbinu na tem svetovnem prvenstvu. In takrat je zelo odmevalo naše tretje mesto, ker smo bili nekako presenečeni, ker nekje je veljalo, da smo iz neke dežele, ker ni ledu, ne? In da je to primat severnih dežel, predvsem Kitajci so bili zelo dobri. Ne? Čeprav smo bili že eno leto prej tudi na svetovnem prvenstvu na Finskem in smo tudi dosegli že tretje mesto. Ne? Božični čas je, mi ti želimo lepe, vesele božične praznike, vse dobro.